Na Medvedjeku se je odvil eden pomembnejših spopadov, v katerem je življenje izgubilo nekaj civilistov in pripadnik teritorijalne obrambe Franc Uršič, po katerem nosi ime Novomeška vojašnica. Vsako leto se spominu na njegovo žrtev pokloni njegov brat Jože. Rane so bile prehude in je podlegal v Novomeški bolnišnici 4. julija, ker je bila takrat še vojna, napad na Slovenijo, smo tudi zaradi tega bili okrnjeni pri njegovem pogrebu, ampak bilo je vseh glih pogreb z vojaškimi česmi. Na tiste, ki so plačali največ, torej s svojim življenjem, ne smemo nikoli pozabiti, je ob tej priložnosti izpostavil obrambni minister. In to vrstni trenutki so namenjeni tudi temu, da vsako leto obujamo spomin na njih, da njihova žrtev ne bo nikoli pozabljena. Tukaj na Medvedjaku je bila plačana velika žrtev, velik človeških življenj je bilo izgubljenih zaradi agresije Jugoslovanske ljudske armade in današnji trenutki in pa današnje slovesnosti so tudi v pomenu vsem prihodnjim generacijam, da se to ne bi več zgodilo. V spomin na takratne dogodke so trebanjski veterani na Medvedjeku uredili spominski park, ki ga vsako leto nadgrajujejo. Idejni vodja spomenika oziroma snovalec je Janko Orač. To je njegova zamisel, spomenik je pod spomeniškim varstvom, se pravi, da vse posegi na njemu brez njegovega soglasja oziroma brez naše vednosti ni dovoljeno. Ta del smo vzeli v zakup od direkcije za ceste, tako da to imamo mi v najemu. V parku je tudi eno izmed oklepnih vozil iz takratne kolone, veterani pa so uredili tudi prizorišče za prireditve in postavili table z napisi.